Dame in gospodi, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Po ljudskih vražah, šegah in običajih smo zdaj v, lahko rečem, najpomembnejšem delu maja, namreč tu so ledeni možje, prihaja tudi tako imenovana Poscana Zofka. Veliko bo odvisno čez poletje od vremena na Poscano Zofko, zato seveda koga obiskati drugega kot enega od najeminentnejših slovenskih etnologov. To je dr. Avsec, zdaj sem tu v njegovi pisarni v Mariboru, ki jo ima tukaj tudi njegov pomočnik, asistent, gospod Grajfoner. Gospod Grajfoner, dober dan, pa če bi se lahko umaknili, da bi prišel do dr. Avseca. Ja, no, jaz sem bodoči dr. Avsec, tako da... Ampak vseeno bi jaz z njim govoril, ne z vami, če... Dobro, Grajfoner, makni se, no. Ja, no, jaz sem bodoči doktor... Ja, če bo sreča, boš doktor, velika sreča. Dr. Avsec, pa vede vi kakšen jaz na filan s podatki, pa ni enciklopedije, tako je na V redu. Dr. Avsec, najlepša hvala za vaš čas. Torej, smo med ledenimi možmi in predvsem blizu je Poscana Zofka. In vreme je napovedano slabo, kar je idealno v bistvu. V bistvu ste prišli na obisk, postavili vprašanje, pa ste si odgovorili, tako da, to je to, ja. Hvala lepa. Kaj pa, če ne bi bilo slabo vreme na Poscano Zofko? Bom rekel, zelo starih zapisov, kot vidite tu, imamo originalne Stara knjiga, ja? Ja, tako, ker neka vredno zdaj. Vam lahko par pregovorov iz preprostega okolja, ki so pač kazali takrat na te meteorološke pojave in tudi pravila. Recimo prvi tak je, če je na Zofko toplo vreme, imaš po letih v jajcah veliko breme. To je pomenilo, da seveda bo poletje obremenjujoče z nevihtami. Mislim, to zdaj dobesedno ni zajemat tega pač... Veste, kaj mislim, ne? Da gre za pač izraz. Da bi se ti zdaj seme zadrževalo. Gre pač to, da nič ni bilo pol dobrega poletje, ne? So pač ljudje tako pisali, ker mi je to bilo pomembno, ne? Doktor Avsec, med nama, samo zdaj ne bi zdaj tukaj imate intervju, ampak do enega sensacionalističnega odkritja sem prišel. Kaj je, Grajfoner, veš, imam intervju, kaj? Vse kaže, da so tu v Sloveniji pri nas živeli Rimljani. Dobro, Grajfoner, samo malo, da tu končam, no. Kaj je s tem, gospod? Dobro, v redu, no. Eno, drugo, dajte, no, jaz sem zaseden. Ja, dajte, kar je. Drugo je tak, če drugi pregovor, recimo, ki ga najdemo tu čez 2 strani, ta je 20 let čez starejši, če nas na Zofko dež ne bo poscal, ti bo Rožnika poštar babo žgal, to je junija, ne, Rožnik. Samo, to zopet zdaj ni, da bi mogli zdaj svojo ženo paziti, pa jo obdolževati, pa to, ampak... Zanimivo, da so takrat že poštarje imeli, ne? To je meni, to zdaj tudi, bom rekel, kar neko tako odkritje, ampak zgleda, da so bili, ne, pa celo poštar se mu je reklo, ne. Doktor Avsec? Ja. Jaz se opravičujem, samo jaz tega res ne morem za sebe zadržati. Kaj če bi počakal? Jaz sem naselbino odkril. Kako naselbino? Staro rimljansko. Tu, ko je zdaj Celje, je bila Emona. Ne drži, Emona je bila Ljubljana, pa počakajte zdaj malo, no. Res? Zdaj pa sem Ljubljano odkril. Počakajte. Ja, hvala, to so te. Ja. Super, hvala lepa za vaš čas, dr. Avsec. To je bilo to, dragi dame in gospodje, da naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.